Gospe in gospodje, ali ste jebeno pripravljeni? Četrtega novembra je eden prodornejših slovenskih reperjev Ntoko v razprodani Gala hali predstavil svoj sveži tretji studijski album Parada ljubezni. S hitrojezičnim Ntokom, ki ga poznamo tudi kot člana Move Knowledgement, smo se pogovarjali o novih ploščah, pristopu do ustvarjanja in najboljših reperjih. Govori se, ne, da si ba je najboljši reper na slovenski sceni. Ne vem, to je dost relativna stvar, mislim, ne moreš postati ena objektivna merila v muziki, kaj je najboljši, ne. Tako da zihar komu sem pač najboljši, komu pač sem pa daleč od tega, ne. Zdaj odvisno, s kom se pogovarjaš, ne. Važno je, da tebi zadogajo vsi, če to sliši. Ne, se vsak, ko sliš, pač, da je v nečem najboljši, pač to, če mu samo en človek to reče, mu zadogaja. Tako da, mislim, valjda sem vesel, da eni ljudje tako mislijo. Ja. Ni pa zdaj, da hodim okoli po ulici, pa si pač prepevam. Jaz sem pa najboljši. Folk, halo. Ne, mislim, ni. Kot to bi bilo dost bad, če bi pač ja tako hodil okoli. Plata se imenuje Parada ljubezni. Uh-huh. Zakaj je tak ime? V bistvu malo plicera pač na Love Parade. Uh-huh. Ker je v bistvu Love Parade zdaj z lanskimi dogodki v bistvu dobil en tak pač tudi malo negativen zven oziroma pač neko drugo plat. Ne? Ko bi rekel, gre za pač Love Parade, je ideja neki skupni ideal, ne? Kako se pač ljudje lahko skupaj zabavajo, lahko skupaj živijo, lahko so strpni, gor, dol. Hkrati se pa znotraj take stvari zgodi, da ful folka pač pomre, ker jih njihovi frendi poteptajo. Ne? Medtem, ko na drugem koncu v bistvu pač folk pleše dalje in sploh ne ve, da se je kaj zgodilo. Ne? Zdaj ni, da se hočem ubadati s konkretno tem dogodkom, ampak je pa ful dobra metafora za individualizem današnjega časa. Ne? Mm-hmm. Tudi kadar furamo neke više ideale, v bistvu se za neko skupno dobro nismo več sposobni odpovedati ničemer. Ne? In tako sem pač ta komad ima v bistvu naslovni komad Parada ljubezni, kitico, Parada ljubezni, koraka v prepad, držimo se za roke, hodi kakor okostnjak. To je v bistvu iz te podobe, veš, ko je na teh freskah starih slovenskih, ko je ta mrtvaški sprevod. Ja, ja, ja. V bistvu malo na to dejansko pač smo skupaj v bistvu v neki družbi, ampak najraj ne bi bili, najraj bi bili sami in to je tisto, kar nas nekako pelje v, vsaj za moje poglede, pač negativno smer oziroma propad družbe, kakršna je. Zdaj si v bistvu že skor nekaj na pol odgovoril na vprašanje, še kaj sem ti ga hotela zastaviti. V bistvu, po čem se ta plata razlikuje od prejšnjih tvojih? Kaj si nam zdaj povedal, kar nam prej še nisi? Ja, po svoje na nek način skozi govorim iste stvari, ampak jih dopolnjujem z novimi spoznanji. Ne? In se mi zdi, da mogoče pač podobne ideje, kot sem jih imel na prvi plati, so zdaj malo bolj dozorele v nekem smislu. Ne, ne reagiram na situacijo okoli sebe samo z jezo, ampak poskušam pač videti celotno sliko. Ne? Se pravi, pač zakaj je tako in ne vem, ta plata se mi recimo zdi kljub temu, da ima veliko nekih takih, folk reče temu, kritičnih, družbeno-kritičnih momentov, se mi zdi na splošno precej bolj svetlo gleda. Zdi se mi, da v bistvu ni samo toliko, ej, folk, jebite se, ful je zafukano, ful delate vse narobe, ne. Ampak bolj mogoče pač en klic, svobodi v bistvu, ne,
alo, ne, dajmo, to, kar zdaj delamo, ni možno, mislim, ne, ni, noben od nas in želi tega in dajmo nehati pač to delati. Zdaj pa, če se malo odmakneva od plate, zanima me, kako gledaš na v bistvu domačo sceno, a spremljaš kaj domačo sceno, glasbeno na splošno? Ja, v bistvu, glih, to se mi zdi pač pri slovenski sceni, da je alternativa ful boljša od mainstreama, ne. V alternativi se mi zdi, da imamo kar nekaj izvajalcev, ko so na mednarodni ravni, medtem ko se mi zdi, da jih v mainstreamu imamo zelo malo, ne. Če sploh kakšenega. Najbolj od vsega preziram zabavno, vedno strinjam se po koncu dneva, vedno vsi od nje pomalo živimo. Očitno sem stran, da što ko prečnem stare stvari, vse namera, da bi bil točno tak, kot so vsi. Ljudje mislijo eno, ko prvijo drugo, ne vedno tretje, sredje, sve skrin se identitet. Ljudje hočejo vedno za tebe, ne bojmo. Ljudje hočejo cash in hočejo deta, kriti se vidijo sistem in pol živijo sistem. Dobra plat naše scene je, da se mi zdi, da vsaj zadnje čas opažam je, če dalje več mladih bendov v alterju, ko prihajajo ven z novimi idejami, pa ko v bistvu absorberajo neke nove vplive, mogoče niso zaznamovani za neko tradicijo slovenske underground scene, ampak v bistvu so kar nekako uleteli to in delali nekaj svojega. In to mi je the best, v bistvu zmeraj sem ful navdušen, kadar vidim nekaj tazga, ne, tako tudi ful si želim, da bi več folka hodilo na te koncerte in podprlo te da bi se bolj podpirala ta ja. Scena, ne spod. Tudi v bistvu med samimi glasbeniki, ne, to bi še najraj videl, v bistvu, da bi znotraj te scene, se dejansko v marsikje po svetu pač tako je, da če se scena ne podpira sama, oziroma če glasbeniki drug drugega ne podpiramo, ne moramo pričakovati, da bomo imeli neke druge poslušalce, ne. Tako da enostavno moramo začeti drug drugega zanimati, to se mi zdi. Obvezno, ja. To ja. Treba poudarjati konstantno. In so zanimive stvari, dejansko, so razlogi za to zanimanje in to se mi zdi cool. Mogoče, kar mene osebno pač mod pri slovenskem hip-hopu je ta točka, v kateri je šel v mainstream. Ne? Se mi zdi, da pač hip-hop je bil v mainstreamu 5 let nazaj popularnejši svetovno, ne? Ali pa 7 let nazaj. Je bilo ogromno tega pač hip-hop, R&B-a povsod. Ne? In takrat je bilo recimo za reperja, ko je rapal na podlage in tako lažje mogoče pač pride do neke prepoznavnosti, tudi zato, ker nas ni bilo toliko. Zdaj pa, ko recimo ni več neke hip-hop publike v tem pomenu, pač kakor so bili prej, enostavno ne vidiš več tukaj teh mulcev z bagi in rutkami in tako pač, ne vem, zginili so nekam. Se mi zdi, da hočejo reperji dobiti to neko splošno publiko, ne? To pa hoče dobiti na ta način, da spreminjajo svojo glasbo v na silo jo poskušajo delati radio friendly. Se pravi, v bistvu se je uveljavil ta trend, da nek pač šolan band igra neko podlagico, malo smooth in oni pač neki čez v easy pričajo. Ne? Kar jaz ful nisem fan od tega. Ne? Zveni ful Weber Val 202, ne? Yeah. Pač in lahko se pač to povsod rola in vsem je to cool, ne? Ampak po drug stran pa men ima to čist premal jajc za hip-hop. Ne? Pač jaz hip-hop ful drugač dojemam oziroma ful bolj punkersko in me to ful ne zanima. Ne? Tako da ta moment, recimo to, ko vsi hoče ful zdaj biti neki smooth, pa jazzy, groovy, pa ne vem kaj, radijski, to mi je mal brez veze. Mm-hmm.
Tvoja besedila, na primer, so izredno močna, pulsoudarna, nimajo cenzure, so družbeno kritična. In potem pogledam tebe in si mislim tako, odkje ti vsa ta jeza, vsa ta bez, da daš kje noter v vsa ta besedila, ne, tako pač... Zakaj, ko pogledaš mene? Zgledam tako, premalo zahupen. Tako. mislim, sej pač to je okej, okay, ne, ampak tako, ja. Iz kje to črpaš? Mislim, če sem že ful tečen in zajeban in to ne rabim še zgledat ful tečen. Ne rabiš, ne, to ne drži, ampak tako, iz kje črpaš vse to? Kaj bi ti rekel, mislim, ne črpam, enostavno ne razmišljam toliko tem pač zavestno, pač enostavno določene stvari vidiš, se o njih pogovarjaš s svojimi bližnjimi, svojimi frendi, zaznamujejo tvoje življenje, ne, na vsakem koraku in pač, ne vem, eni ljudje so na ene stvari pozorni, drugi na druge in imam pač to navado, da ko pač nekim razjezi, ali pa ko nekaj opazam, ali pa ko nekaj, pač karkoli že, rad to zanaliziram in pridem do dna stvari, pač v svoji glavi, si naredim nek sistem, aha, to je pa zato, ker je, da, sestavim si nek sistem, pač v bistvu. In ko sem začel pisati v slovenščini, je kar nekako avtomatsko pač ratilo, da sem te stvari spravljal v komade. Mm-hmm. In pač to je ven povleklo, nisem ful razmišljal o tem. A ti je lažje pisati v slovenščini ali v angleščini? Jaz lažje pišem v angleščini, po pravici povedano. Mm-hmm. Tako se mi zdi, kot da se vsi lažje izražamo v angleškem jeziku, ja. Kot v našem slovenskem jeziku. Zakaj meniš, da je? Ker v angleščini je že ful narejenega, ne, in v bistvu pač večina pop, rock, hip, hop, ne vem, katerih vplivov glasbenih, pač iz katerih črpa sodobna muzika, je pač nastajala v angleščini. In enostavno nam hip hop zveni kot hip hop, kadar slišimo ga v tem jeziku s tem naglasom. Uh-huh. In avtomatsko pač je normalno, da ljudi povleče na posnemanje tega, ne. Zdaj je iste stvari, ko jih rečeš v angleščini, v slovenščini, zvenijo zelo klavrno. Ne moreš prevajati, ne moreš se iti istih stvari, enostavno pač potegne ven nekaj drugega. Ne. Uh-huh. In je pa slovenščina ful bolj trd jezik, ful bolj racionalen, se mi zdi ful ne toliko sproščen v nekem smislu, kakor angleščina. Ni pa to nujno slabo, ne. Rabeš pač se jo lotiti na pravi način, se mi zdi. Mm-hmm. Tako da v bistvu, ko pišemo v slovenščini, veliko bolj garam, kot ko pišemo v angleščini. Ni toliko feelingaško, ampak je v bistvu pač proces delovni, v bistvu, kot pač čisto tako. Se to je dobro potem v bistvu zate, če ti dobro, ampak zaradi tega manj pišem v slovenščini kot v angleščini. Ko naredim plato, imam za full cajta dost, pač ono, nočem več videti zvezkov in nočem več pač razmišljati pač o tem. Veš, kaj me še zanima, a je muzika tvoja terapija? Ne vem, ne mislim, da sem glih bolan, da bi rabil terapijo. Muziko sem začel delati, ker mi je pač tu bilo všeč. Enostavno, ko sem pač ponaključil na letu na to, da sem začel muziko delati, mi je tu bilo odkritje in wow. In delaš to, kar si želiš delati. Tako da karkoli že delaš, kar si želiš delati, je to terapija. Ne sem zame, ampak za kogarkoli. Pač, mm-hmm. Če pač ful rad vrtnareš in pol res vrtnareš, potli si ful srečen. Ne? Tako da v bistvu v tem smislu. Ne? Je pa to bolj pač zame početi to, kar rad počnem. Greš še na Japonsko, kjer si pa posnel plato, pač v angleščini vsekakor, Ek Shanti, Future Shanti. Uh-huh. Mene v bistvu zanima, kakšen je bil odziv japonske publike nad to plato, nad tabo. Kako si doživljal Japonsko? V bistvu najprej te moram popraviti, v bistvu ta album sem že pred Japonsko pač večji del naredil, pač uh-huh. večji del komadov. Nekaj sem potlej še z enim japonskim raperjem sicer snemal na japonskem,
ampak tudi preostanek sem pa končal po vrnitvi domov v Slovenijo. Tako da tam nisem imel pogojev, pravzaprav nisem imel studija, nisem imel nekih možnosti delati musko na ta način. Tako da, drugač pa ja, sem naredil te komade z namenom, da bom pač sam imel koncerte na japonskem, ne, pač kot nek live act z računalnikom, sintom in efekti. Tako da je bil v bistvu čisti poskus, čisto tako pač gremo, pa probamo, pa da vidimo, kaj bo reklo. Ne. In mi je bilo super, mislim, jaz itak pač nisem objektiven, kar se japonske tiče, ker mene japonska ful zanima že dolgo časa. In sem šel dejansko na lastno željo, pač tam ne toliko zdaj karieristično v smislu, ja, hočem pač tam zdaj uspeti, ampak kot pač želim si tam čim več časa preživeti čisto iz lastnega gušta. Tako da, bilo mi je fenomenalno, mislim, res super sem se imel, bolj ko je šlo pred koncem, boljš mi je bilo, res. Tudi tako koncerti so se mi množili in če dalje več folka sem poznal, če dalje bolj domač sem bil. In na koncu mi je bilo res domače, mislim, mi je bilo težko zapustiti po svoje. Koliko časa si preživel na Japonskem? 6 mesecev. 6 mesecev, kar dolg. Kar. Ja. Kaj si šel s svojo ženo, ne, si poročen? A imaš kakšne oboževalke mogoče? Delujem na taki ful ne seksi sceni, tako da v bistvu nimam opravka pretiranega s tem. Ne. Ok. Še za konc, v bistvu te občinstvo te je spoznal, te pozna tudi kot izredno dobrega freestylerja. A bi ti nam za konec? Ja! People of Slovenia eat dicks. To je to, pohvala. Ja, cool. Dobro. Evo. Yay.